Zdaj je, mislim, da že četrti dan ali peti, ne, kjer deluje COVID ambulanta. Jaz mislim, da zadeve so nekako utečene in upam, da, da bomo tako uspešno obvladovali zadevo tudi naprej. Normalno poteka obravnava pacijentov, tako kot smo po protokolu predvidevali. Še enkrat bi tu apelirala na ljudi, da pravzaprav vedno pokličajo lečečega zdravnika, vkolikor lečečega ne dobijo, našo številko, ki jo že verjetno vsi poznajo, vendar bi vseeno še enkrat ponovila, nič 2 7 8 7 1 6 9 1. Za otroke je pa druga. In sicer 7 8 7 1 5 5 4. Koliko dela imate v COVID ambulanti? Zdaj vam rekla tako, v COVID ambulanti ni veliko dela, ne prihaja veliko ljudi, ker so seveda prej že prefiltrirani. V povprečju imamo tako od 20 do 25, včasih manj, včasih več, vendar vseeno smo jih obravnavali čez 120 v teh dnevih, odzeli smo brise in dejansko do zdaj so bili trije pozitivni. V Sloveniji se povečuje število obolelih s koronavirusom, na Ptuju smo v normalnih gabaritih oziroma kakšno je stanje? Na Ptuju za enkrat imam do danes podatek samo 2. Ne, samo 2 ostalo, ker mi jemljamo tudi za ormoško področje, tako da mi imamo za enkrat, do zdaj, lahko bo seveda čez nekaj časa že tako drugače, imamo 2 registrirana. Jaz moram reči, da je to nekako... Smo zelo dobri, moram pohvaliti dejansko naše paciente, da se tudi držijo, vendar naj tako velja še naprej. Se pravi, biti v izolaciji, ne se družiti, kajti le tako bomo zajezili virus. V Sloveniji počasi prihaja zaščitna oprema, jo imate vi dovolj, potrebujete kaj, potrebujete kakšno donacijo, kakšno posebno stvar? Zdaj tako, mi naročamo, kolikor se seveda le da to zaščitno opremo, za njo ravnamo zelo racionalno, se pravi, če se bo to dolgo nadaljevalo, nam bo seveda te opreme zmanjkalo, zato iščemo vse posod, kjer je pač mogoče, da jo dobimo, vendar nekako mi spadamo pod okrilje Maribora in smo se tako dogovorili, da dejansko, kolikor ne bi mogli sami te opreme dobaviti ali dobiti civilne zaščite oziroma štaba za civilno zaščito, potem nam bodo to opremo dostavili iz Maribora. Vkolikor pa seveda opreme ne bo, potem pa tudi ta ambulanta ne more delovati, kajti brez zaščite ne moremo izvajati dejavnosti.